Vrnimo se v 16. stoletje. 16. stoletje je bilo za obstoj našega naroda, jezika in kulture najpomembnejše. Naš rojak in protestantski duhovnik Primož Trubar je postavil temelje slovenskemu knjižnemu jeziku. Napisal je prvi slovenski knjigi in, kar je najpomembneje, poimenoval nas je Slovenci. Čeprav smo Slovenci dobili prve knjige v slovenščini, pa se našemu jeziku v prihodnjih stoletjih ni dobro pisalo. Oblasti so se trudile, da bi slovenščino izkoreninile. Da se to ni zgodilo, so poskrbeli veliki domoljubi. Janez Vajka Vavazor je napisal Slavo Vojvodine Krajinske. Razsvetljenci so poskrbeli za posvetno književnost. Dobili smo prvi slovenski časopis, prvo slovensko komedijo z naslovom Županova Micka, prvo kuharsko knjigo, prvo pesniško zbirko in še bi lahko naštevali. 19. stoletje pa je bilo stoletje oblikovanja narodne zavesti. Med najbolj zavedne Slovence lahko prištevamo našega največjega pesnika Franceta Prešerna. Svojih rojakov ni le razveseljeval s svojimi pesmimi, ampak je Slovence vlival upanje v boljšo prihodnost. Moja domovina Slovenija je lepa, ima visoke gore, slapove, morje in lepa polja. Ima tudi veliko jam. V Postojnski jami imamo človeško ribico. Jaz sem že obiskal Škocjanske jame. Tam mi je bilo zelo všeč. Ponosen sem, da živim v Sloveniji in da sem Slovenec. Moja domovina Slovenija. Oh, Slovenija ti prelepa, na travnike cvetlic polne grem, na reke bistre in gore veličastne se povzpnem. Po znanje v rudnike in muzeje grem, zdaj pa vas po Sloveniji popeljem. Glavno mesto Ljubljana je, v Kranju Prešeren rodil se je, na Primorskem nonota imam, Gorico pa ne morem vsak dan. K kurentom grem po zabavo, v Sočo pa si zmočit glavo, na Kras grem na pršut, da Trojane pokrov s kokosom posut. Najvišji vrh Triglav je, iz katerega morje vidi se. Idrija rudnik živega srebra ima, v Cerknem bolnica Franja se skriva. Na Dolenjskem medo me preganja, kralj Matjaža na Koroškem brada poganja. V Postojnsko jamo z vlakcem se odpeljem, na Goričke in grozdje zmeljem. Iz Šentjurja na Rifnik skočim in v Slivniškem jezeru se na supu zmočim. O, Slovenija, ti čudovita si, zato vesela sem, da sem Slovenka. Nobena država te zamenjati ne more, da Slovenija. Vse te pohvale in zahvale si vredna. Tvoja Slovenka Mija. Smo v poznih 80-ih letih. Slovenci smo živeli v Jugoslaviji skupaj s Srbi, Hrvati, Makedonci in Črnogorci. Jugoslavija se je znašla v slepi ulici. V Sloveniji so se pojavljale želje po sodelovanju pri odločanju in politični demokraciji. Srbsko vodstvo pa je za te želje ostajalo gluho. Še več, spor med Slovenijo in Srbijo je bil vse ostrejši. Slovenija je preživljala težke čase. Naši državljani niso bili zadovoljni življenjem v skupni državi. Začele so se priprave na samosvojitev in prvi korak po poti samostojnosti. Vojaško vodstvo Jugoslavije je že izdalo tajen ukaz o prevzemu orožja teritorialni obrambi. Sloveniji je uspelo obdržati okoli 30% orožja. Kljub temu je bilo že jasno, da so vsa prizadevanja zvezne vlade v ohranitvi Jugoslavije propadla.
Slovenska vlada je nadaljevala priprave na osamosvojitev, Ministrstvo za obrambo pa je v dogovoru z najvišjimi organi republike začelo v tajnosti oblikovati lastne oborožene sile, ki bi Slovenijo varovale pred jugoslovansko armado. Ministrstvo za notranje zadeve je medtem pripravljalo vse potrebno za samostojnejše delo policije, Ministrstvo za zunanje zadeve pa je utiralo pot slovenski diplomaciji. Ljudje so običajno ponosni na svojo domovino. V njej vidimo lepoto, mir, varno zavetje. Čeprav smo majhen narod v mali državi, se imamo s čim pohvaliti. Da je res tako, je v svoji pesmi Dramilo zapisal že Valentin Vodnik. Slovenc, tvoja zemlja je zdrava in pridnim ni lega najprava. Polje, vinograd, gora morje, ruda kupčija, tebe rede. Za uk si prebrisane glave, pa čedne in trdne postave. Iščete sreča, ti je dan, našega boš, ak nisi zaspan. Glej, stvarnica vse ti ponudi, iz roki prejemat ne mudi. Lenega čaka strgan rokav, palca garaška, prazen bokal. Posebna ustavna komisija v Ljubljani je pripravila dopolnila k slovenski ustavi. Ta so zelo očitno spreminjala razmere med Slovenijo in Jugoslavijo ter poudarjala pravico do samoodločbe in razdružitve. Na novo so bile opredeljene tudi finančne obveznosti do Beograda, urejanje vprašanja človekovih pravic in rabe slovenščine. Določili so tudi himno Slovenije, Zdravljico. Spremembe je 27. septembra potrdila Republiška skupščina, v Srbiji pa so jih označevali za izdajo. 2. julija je skupščina razglasila, da zvezni zakoni veljajo le, če niso v nasprotju z republiškimi. V posebni izjavi pa se je zavezala še, da bo v letu dni sprejela novo republiško ustavo. Nato je sledila odločitev za plebiscit.
Plebiscitarna pravila so sprejeli v drugi polovici novembra, 23. decembra pa so plebiscit tudi izvedli. Dober dan. Domovina Slovenija je res lepa država. Tu so zelo lepi gozdovi, polja, gore in morje. Dom je moja lepa hiša. Hrana, voda in streha nad glavo. Družina je vse na svetu. Družina je zabavna in vesela. Družina mi res pomeni vse. Domovina, Tomaž Habe, domovina naša je država. To so morja, polja in gore, to so ceste in tovarne, rudniki in vsi ljudje. To je naša lepa pesem, so besede, ki jih govoriš, to je naša zgodovina, to je dom, kjer ti živiš. Tomaž Habe, domovina. Domovina naša je dežela. To so morja, polja in gore. To so ceste in tovarne, rudniki in vsi ljudje. To je naša lepa pesem. So besede, ki jih govoriš, to je naša zgodovina, to je dom, kjer ti živiš. Prav enotnost je bila tista, ki je zaznamovala plebiscit o samostojni Sloveniji. Na volišča je odšlo kar 93,2% volilnih upravičencev, 95% pa jih je na vprašanje, ali naj Slovenija postane samostojna in neodvisna država, odgovorila pritrdilno. To je skupno znašalo 88,5% vseh volilcev, kar je bilo veliko več od potrebnega odstotka udeležbe volilcev za pozitiven izid plebiscita, 50% in še en volilec. Rezultati so postali uradni 3 dni pozneje, poti nazaj pa ni bilo več. Slovenija je v 6 mesecih načrtovala samosvojitev. Praznik se je do leta 2005 imenoval le dan samostojnosti, preimenovan pa je bil po sprejetju novele zakona o praznikih in dela prostih dnevih. S tem se je želelo poudariti prav enotnost državljanov, ki so se na plebiscitu odločili za samostojno Slovenijo. Sin je lepote svoje zelene dežele pozna,
Od skromnega morja do visokih gora. Vsak praznik v njeni kuhinji je veselica. Enkrat peče se gibanica, enkrat orehova potica. Ne pozna dni brez svoje harmonike in poskočne polke Avsenikove. Je ob domači glasbi v hiši zelo veselo, a ob božiču tudi, ob klavirju se bo zapelo. Slovenija. Se kot sonce, ki žari in nas spremlja vse naše lepe dni. Kot ljubezen. Ljubezen do srca, ljubezen do neba, ljubezen do Slovenije, kjer sem jaz doma. O, kot oblaki, ki nam senco delijo in nam s tem v vročini hladijo. Kot veter, ki nas spremlja skozi vso našo lepo Slovenijo. Kot energija, ki nam jo Slovenija deli za vse naše lepe, sončne in sladke dni. Kot narava, ki nas soncem obdaja in je prelepa kot naša slovenska obala. I kot iskrenost, ki je najlepša vrlina in naj nam nikoli ne gre iz spomina. Je kot jez med iskrenostjo in ljubeznijo naj bo čim manjši, zato bo naš odnos čim slajši. Anekdote si pripovedujmo in besede v lepe verze kujmo. Želja po samostojnosti je tako postala tudi uradna. Dan razglasitve neodvisnosti pa je bil 25. junij 1991. Večina članic Evropske skupnosti je Slovenijo priznala 15. januarja 1992. 22. maja istega leta pa je Slovenija postala 176. članica Organizacije združenih narodov. Za Slovence je 26. december eden najpomembnejših dni novejše zgodovine.
oči.